Kje ste, folk, dobrodošli v novem vlogu, danes gremo kam? V Avstrijo. Se vidimo tam, čau. Evo, folk, še 350 metrov in smo v Osterraj. Ne vem, zakaj je tle gužva, ampak... Dobro, da smo vzeli osebne. Še dobro. Moje so enega zasačal. Tebe? Ker imaš tako lepo punco. Mazano kamero, imaš iz tle, vidim. Evo osebni dokument. Smo čez mejico. Evo nas, Osterreich, dobrodošli. Zdaj vam povedal nekaj v nemščini, ker smo bili v Avstriji. Halo, ich bin nejcih kome, avci, senica Slovenija. Dost. Zdaj gremo malo pogledat, kaj kaj imajo, da prečekiramo, kaj v Avstriji je in v Sloveniji ni. Tako da... To je ogromna stvar, zdaj se gre to prečekirati, tlele je folka ko solate. Glede na to, da je tle top trgovin, Eva, kam greva najprej? Na stranišče. Ok, mogoče bo to čudna stvar, kar bom rekel, ampak WC-ji so toliko štimani, pač čist jako. Q&O. Zanimivo, Marco Polo, Tomi. Svašta, zanimivo. Un zgoren del je bil samo za ženske, tako da sem jaz prišel zdaj dol, ampak tudi moški del je zelo, zelo ogromen. Prav preseneča me to, da je toliko stvari za moški. Eva, si kaj najdela? Imam. Razen uno torbico tam za 400 evrov to, a ne ostalo pa ne. Jaz tudi nisem nič najdel, edine ene kargo hlače so mi bile lepe, sam so bile, mislim, da 150 evrov. Tok pa se mi ne splača, da za hlače. Kupujeva meči polovar. Nic bo imel polovar za film. Se vam pokaževa doma, kako zgleda v tem polovarju. In valjda, mogla so se ostaviti še v Lego shopu, da se prečekira vse legice, a je tako. Zakaj pa rabimo legice doma? Za TikTok videa. In da nabirajo prah. Ja. Zaenkrat je bilo uspešno samo v Blue Tomato. Ker so se toliko zmatrali od nakupovanja, so šla zdaj še nekaj pojesti in pazite to. Temu se reče running sushi, jemlješ kar ti je dober, samo to gre ful hitro, jaz bom tako zlomil nekaj, če to prehitrjemo. To ga piči. Meni ne zgleda nič dobro, pa iskreno. Arre, grozd je. Kaj. Losos. Ja, jaz bi nekaj. Vaka čast, pa si hujela in respekt. To moraš biti skozi pozoren. Kera pa ogromna kola, stari, prav nisem navajen, prav kapir, stari. Jaz sem zdaj ujel ene rakce, pa Eva zdaj naprej lovi. Jaz tega ne hendlam, pa. Išče nov plen. Hvala Bogu za Evo, ujela mi je lososa. No, zdaj se pa že kar nekaj nalovila, mava še spomladanske zavitke. Jaz sem imel tle neke rakce, to ste že videli. Mava sladko kisli picanec. Kalčke, tako da ja, greva naprej v lov. Vzel sem neko sezamovo bombico, nimam pojma, kva je to, ampak pridno loviva krožničke in jeva. Ne boste verili, dobro nam gre. Malo sva umazala mizo, oziroma jaz sem jo. Tili krožnički, ga tle laufajo okoli in okoli, k nori. Ja. Čist jako. Reakcija na sezamovo bombo ni neka... Kaj pa je to nec? Jaz sem pričakoval neki sezam, pa not neko, nek meso. To je pa tako. A, tipo kot nek moči. Gumijas za popizdit. Tako da... Moči. Se pravi, to belo je, to je kači gumi, to noter je pa ne vem. Ne vem, kva je to, sem jaz upam, da nam umrl. Pač sezam, moči s sezamom. Boš ti to probala? Ne bi. A sej pusti, če ne boš, kaj? Najrabno zdaj do okružniče klenuti, da se okol pele. Eva, kaj si to vzela? Jaz upam, da so pohne banane. Pohana banana? Dobro. Odlično. Daj mi zaprobat. Ti boš to probal. Folk,
Če ne marate banan, tako kot jaz, ne jeste niti pohanih banan. In zakaj pol si jeli, če ne jeli? Evo ga, končni izdelek, se pravi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 krožničkov. Bravo, mi dva, to gre vse v špeh. V glavnem ta stvar je tako kot en all you can eat, se pravi plačaš za dve osebi in naj bi prišlo za pijačo vred 43 evrov pa še nekaj. Tako da po mojem sva to jedla prvič pa zadnjič, ki definitivno suši v Trstu je petkrat boljši. A je tako, Eva? Jo. Jo. Eva, za kva si spet kupila šampon, če jih imaš že 300 doma? Ker nikoli ni premalo šamponov. Nikoli jih ni preveč, kot vidim. Pač, tega v Sloveniji ni, to prvič vidim, ampak greva pogledat. Izgleda ful zanimivo, od daleč. Dober dan, potrebuje ste kakšno pomoč? Ja, tebe. Dobro, jaz sem vasa pomoč. V Telštacu ni tako dost vajbič, tako še muska. Opa, opa, jako ful. Pa poslikave, pa vse. Sede. Tudi garderobe imajo ful lepe, malje vsran špegu, ampak vsake čas. Šel sem probat te hlače, ful zgledajo jake, ampak na men niso bile dobre, tako da jebi ga. Zdaj so v eni trgovini, kjer je vse roza, tako da to je vse za ženske. Jaz imam tle že polno vrečo stvari, ki mi Heva meče noter dodatno, neki šamponi, poloveri, bla bla bla, ona ima tle iz prejšnje trgovine vrečo, ki je kupila neki, kva si kupila majko? Ja, pullover. Pullover. Zdaj pa sva tle, pa ne vem, pa kva to delam, če se skreno. Blage, blage. In evo na jaz spet v drugi trgovini, zdaj sva v H&M-u. Eva, situacija? Ma ne bo. A sto vreč? Premalo, a je tako? Glavnem. Nec ne mora odvezati hlač in zdaj bomo ostali tle v tem karantenu zavedno. Za treku, sam daj mi nekaj ostrega, pa mi jaz odvezu. Zahvaljujoč temu, ne bomo ostali zavedno v H&M-u. Ja, sem spravil hlače dol, hvala Bogu. Jaz sem mislil, da so se toliko čustveno navezali na me, da noč od mene, pa dragače. Najdu sem jih na last chance, znižene so iz 45 na 20, ampak so, v pasu so mi prav, ampak so toliko preširoke v nogah, da jih ne žalost ne bomo sami. Ok, zdaj pa še zadnja postaja, Dunkin. Monster, pistacija, blueberry crunch, Oreo crumble, jaz bom Oreo crumble. Lili donut. Za vse skupaj sva dala 25,29, kupila sva 6 donutov, en iced tea in pa kaj imaš ti še pumpkin ledeno? Pumpkin spice latte. Pumpkin spice latte, v glavnem karkol že je to. Donate vam pokaževa doma. Evo ga folk, tako kot obljubljeno. Obljubljeno pokaževa puloverje, meči meči, v glavnem dva barvna medvedka. Zdaj pa greva na taste test. Dunkin. Ok. Dunkin Donuts. Gledajo takole. Se pravi, se pade ven. Double karamela, matcha, pistacija, blueberry, ne, neki cheesecake, strawberry, neki cookie. Cheesecake cookie pa Oreo. Ajde. Oreo crumble. Gremo mi to probati. Začela bova, ti si si najbolj želela matcha, ne? Mm-hmm. Izvolite. Kaj bo vsak probala. Aha, okej. Okay. Jaz ne vem, če bi mačo probal. Machu Picchu. Dobro. Ne, to je mat, priz. Jaz sem veril, da je nal dobar. Sadek je ko prasica, ampak kar nekaj ima eno gaben okus zran, en aftertaste. Te ne moram nisem. 3 od 10. Ok. Blueberry. Čiskaj? Ne. Ne, neki blueberry, ne vem kva. Cookie, ne vem kaj. Ja, ok.
To je pa malo bolj. Tako. Moramo nekaj limonco polito, to ne vem, kaj je to. 7 od 10. Isto 7 od 10. Ring light na Gaja. Če ne pa ga dej tle spodaj. Dobre. V glavnem, ring light ne se zapustil, ampak gremo mi zdaj na double karamela. Pizdarja. 9 od 10. Pistacija. Ja, bo te kašen ugriz imaš. Ko lev. Da sem bar dano pa moški. Če imate radi pistacijo, 10 od 10, definitivno, ampak ne ne tako. 8. Mal boljši, kot borovnica. 10 od 10. Skor sem se zadavil. Gremo na predzadnjega. Strawberry. Strawberry cookie. Neki. Cheesecake cookie. Kurba. Mislim, je pismo. Tole je pa sladko, ja. Vsi so ful slabki. Ampak tale je pa res, meni so se kar oči zasolzile. 7 od 10. 7 od 10, ampak je ful presladek. Tega lahko sam pol pojeste. Zdaj pa še moj najljubši, oziroma ta, ki sem si ga najbolj želel probati. Iz tega nisem dobil. Osem od deset. V glavnem, vseh 6 so probala, ampak pistacija ga ful benga, ampak najjači pa double karamela. Pistacija in karamela vrh. V glavnem, Dunkinzi, če so to zaprali, Dunkin Donuts, zdaj veste, koliko so jih mi dva ocenila, imate še drugih, ful drugih vrst. Videli ste polovrčke, meči. In ja, videli ste, kaj vse sva najdla v Avstriji. Folk, hvala vam še enkrat za ogled in se vidimo naslednjo sredo ob 6. Zapomnite si to. In ja, to je to. Lahko rečemo čau. Stavim kozarec, čau. Čau!